Umaknite se v miren, blago osvetljen prostor. Zaprite vrata. Udobno se usedite z vzravnano hrbtenico in stopali plosko na tleh. Zaprite oči. Trikrat globoko vdihnite in izdihnite. Pozornost usmerite na vrh glave. Napnite mišice na čelu in temenu in jih sprostite. Bodite pozorni na vse občutke na lasišču vrh glave. Napnite mišice lasišča in jih sprostite. Bodite pozorni na vse občutke na čelu. Napnite mišice čela in jih sprostite. Bodite pozorni na vse občutke za očmi in v očesnih votlinah. Začutite napetosti za očmi in pustite, da odtečejo. Stisnite mišice oči in jih sprostite. Bodite pozorni na vse občutke na obrazu in ustnicah. Napnite mišice lic, kot bi se hoteli zasmejati, in jih sprostite. Našobite ustnice in jih sprostite. Požrite slino in občutite vse občutke v ustni votlini, v požiralniku, v žrelu. Začutite dotik jezika in zob, okus v ustih. Blago stisnite čeljusti in jih nato sprostite. Požrite slino in se pomudite ob občutkih v vratu. Rahlo napnite mišice sprednjega dela vratu in jih nato sprostite. Bodite pozorni na vse občutke na sprednji strani prsnega koša, kako se z dihanjem dviguje in spušča. Poskušajte začutiti bitje srca znotraj prsnega koša. Bodite pozorni na napetosti. Sprostite jih. Bodite pozorni na vse občutke na koži in sprednji steni trebuha. Napnite trebušne mišice in jih sprostite. Bodite pozorni na občutke po spodnjem delu trebuha in v spolnih organih in se sprostite. Ponovno preusmerite pozornost na vrh glave. Napnite mišice v zatilju in na zadnji strani vratu ter jih sprostite. Narahlo dvignete ramena, začutite napetost v mišicah ramenskega obroča in se sprostite. Bodite pozorni na vse občutke na zgornjem delu hrbta. Napnite mišice ramen in jih sprostite. Roke postanejo težke. Pozornost usmerite v mišice hrbta in v mislih počasi zdrsite po hrbtu navzdol, od vretenca do vretenca. Bodite pozorni na morebitne napetosti. Če je treba,
popravite položaj telesa. Pozornost usmerite na mišice sedala. Občutite težo telesa na stolu. Zdaj pozornost usmerite na desno ramo. Jo rahlo dvignite in sprostite. Pozornost usmerite na desno nadlakt. Napnite mišice in jih sprostite. Občutite vse kožne občutke v desni nadlakti. Pozornost usmerite na desno podlakt. Napnite mišice in jih sprostite. Občutite vse kožne občutke v desni podlakti. Pozornost usmerite na desno zapestje, dlan in prste. Začutite toploto in drobno zbadanje v dlani in se sprostite. Zdaj usmerite pozornost na levo ramo. Jo rahlo dvignite in sprostite. Pozornost usmerite na levo nadlakt. Napnite mišice in jih sprostite. Občutite vse kožne občutke v levi nadlakti. Pozornost usmerite na levo podlakt. Napnite mišice in jih sprostite. Občutite vse kožne občutke v levi podlakti. Pozornost usmerite na levo zapestje, dlan in prste. Začutite toploto in drobno zbadanje v dlani. Zdaj pozornost usmerite na desno stran sedala. Občutite vse kožne občutke v desnem kolku. V mislih zdrsnite navzdol po desnem stegnu. Občutite vse kožne občutke v desnem stegnu. Rahlo napnite mišice in jih sprostite. Pozornost usmerite na desno golen. Občutite vse kožne občutke v desni goleni. Napnite mišice goleni in jih sprostite. Pozornost usmerite na desni gleženj, stopalo in prste noge. Začutite toploto in drobno zbadanje v desnem stopalu ter v mislih poženite izpod plata žareče rdeče korenine v tla proti središču zemlje. In zdaj pozornost usmerite na levo stran sedala. Občutite vse kožne občutke v levem kolku. V mislih zdrsnite navzdol po levem stegnu. Občutite vse kožne občutke v levem stegnu. Rahlo napnite mišice in jih sprostite. Pozornost usmerite na levo golen. Občutite vse kožne občutke v levi goleni. Napnite mišice goleni in jih sprostite. Pozornost usmerite na levi gleženj, stopalo in prste noge. Začutite toploto in drobno zbadanje v levem stopalu. Ter v mislih poženite izpod plata žareče rdeče korenine v tla proti središču zemlje. Thank you.
10-krat počasi globoko vdihnite in v mislih spremljajte dih od nosu do globine svojih pljuč. Predstavljajte si, kako z vdihom v vas prihaja iz vesolja življenjska energija, zaradi katere obstajate. Počasi izdihnite in v mislih spremljajte dih iz svojih globin vse do nosu. Predstavljajte si, kako z izdihom odhaja iz vašega telesa vse, kar je odveč, izrabljeno, strupeno. Vesolje vse to sprejme in spremeni nazaj v življenjsko energijo. V mislih si predstavljajte, da prek korenin, ki gredo skozi vaša stopala v središče zemlje, črpate mogočno energijo vroče žareče lave. Z vsakim vdihom se vaše telo polni s prijetno toplo energijo. Globoko vdihnite in začutite, kako rdeča energija kot prijetno mravljinčenje napolni vaše telo do gležnjev. Globoko vdihnite in v mislih opazujte, kako se vaše telo napolni z rdečo energijo do kolen. Vdihujte toplo rdečo energijo v svoje telo, dokler ga z njo ne napolnite do vrha. V mislih poglejte po svojem telesu in če vidite del, kamor topla rdeča energija ne zmore, položite nanj levo dlan in polnite ta del z rdečo energijo. Zdaj v mislih vidite vse telo, enakomerno napolnjeno z rdečo energijo. Predstavljajte si, da se nekaj metrov nad vašim telesom ustavi zlato obrobljen oblak, iz katerega začne na vas deževati prijetno hladen, umirjen dež. Vaše telo naj ga vsrkava, dokler ne bo enakomerno prežeto s prijetno, hladno, zlato energijo. V mislih poglejte po svojem telesu in če vidite del, kamor zlati dež ne more, položite nanj desno dlan in polnite ta del z zlato energijo. V mislih opazujte svoje telo, kako srkava zlatež, ki se enakomerno meša z rdečo energijo iz središča zemlje. Pustite, naj se energiji enakomerno pomešata. Petkrat globoko vdihnite in izdihnite. Thank you.
sedite v temni kinodvorani in v mislih usmerite pogled na platno pred vami v temi. Sredi platna zagledate svetlo piko. Pika se spremeni v barvni madež. Zastrmite se vanj z zaprtimi očmi. Čez čas boste dobili občutek, da iz središča proti vam prihajajo barvni obroči. Ta občutek vam bo pomagal, ko si boste predstavljali, da sedite na vlaku. Predstavljajte si, da sedite na vlaku z odprtimi vagoni kot v zabaviščnem parku, ki z vedno večjo hitrostjo potuje po predoru. Svetla pika je izhod iz predora. Prepustite se občutku gibanja. Če si tega ne morete predstavljati, nič ne de, kar nadaljujte. Svetloba v središču se veča. Prispeli ste do izhoda iz predora. Vlak se ustavi na postaji. Izstopite na peron in pojdite proti velikim obokanim vratom, ki predstavljajo konec predora. Pred vami se odpre nov svet. Znajdete se na veliki jasi sredi gozda. Sredi jase stoji osamljeno veliko drevo. Stopite k drevesu in sedete na tla, s hrbtom naslonjeni na drevo. Vzpostavite povezavo z drevesom. S hrbtom čutite čvrsto deblo, po katerem se pretakajo sokovi. Začutite, kako mogočno se vzpenja naravnost proti soncu. Začutite čvrstost, s katero drevo kljubuje vetrovom in viharjem. V mislih poženite korenine v zemljo in začutite, kako varno so zasidrane med kamni in prstjo. Začutite, kako se razvejijo do najtanjših lasnic in tvorijo mogočen splet povezav globoko, globoko proti središču zemlje. Začutite moč, s katero drevo srka vodo in hranilne snovi iz zemlje. V mislih dvignite roke in naj postanejo krošnja. Začutite, kako se razvejijo in kako na njih vzbrstijo zeleni listi, ki se obračajo proti soncu in prestrezajo božansko energijo iz vesolja. Začutite, kako listi oddajajo okolico ostanke koristne snovi in omogočajo življenje in rast živim bitjem. Prihaja jesen in sonca je vse manj. Listi se odenejo v škrlatne barve in drug za drugim odpadejo. Neko noč, ko drevo stoji golo pod zvezdami, privršijo mrzli vetrovi, ki polomijo nekaj vej in ga skoraj izrujejo iz tal. Jutro po viharni noči pa ga najde še trdneje usidranega v tla.
Neke noči po dolgotrajnem deževju se na veje ujamejo prve snežinke in jih obtežijo s svojim ledenim bremenom. Dnevi postajajo vse daljši in drevo začuti, da mu po žilah začenja plati nova energija. Sprva čisto rahlo, nato pa vedno močneje. Nekega jutra priletita dve sinički in si v vejah spleteta gnezdo. Njuno ščebetanje ga dokončno predrami spanja. Zasrbijo ga brsti na vejah, ki se napenjajo v prebujenih sokovih. Nekega lepega dne je sonce tako močno, da stali v sneg. Premražene korenine dobijo obilo sveže poživljajoče vode in pod lubjem stečejo pomladni sokovi. Drevo se prebudi in se spet spomni na polnost svojega življenja. Nekega jutra se na koncu mladih brstov pokažejo dišeči beli cvetovi, ki jih obletavajo od sonca pijani žužki. Začutite svoje telo, naslonjeno na mogočno razcvetelo drevo sredi jase. Vstanite in se odpravite skozi pomladni gozd proti vhodu v predor. Pridete do predora in stopite ven. Na železniški postaji sedete na vlak. Trvite po predoru nazaj. Sedite v temni kino dvorani. Zaveste se svojega telesa, prostora, v katerem ste, današnjega dne. Ko vam ustreza, počasi, počasi odprete oči.